Lepo pozdravljeni. Cepljenih je vse več slovenskih državljanov. Številke okuženih se znižujejo, poletje se bliža. A to nas ne sme zazibati v zimski sen in nas prepričati, da cepljenje ni potrebno. Če se bomo cepili, bo jesenski val skoraj neopazen. Če ne, bomo spet morali zapirati javno življenje. Poroča Aleksander Ant. Pandemija koronavirusa ni prva in zagotovo ne zadnja pandemija, ki je doletela našo človeško civilizacijo. Tokrat imamo to srečo, da smo tehnološko bistveno bolj napredni in da smo hitro razvili učinkovita cepiva. Cepljenje v Sloveniji poteka dobro, sedaj pa je Evropska agencija za zdravila potrdila uporabo cepiv tudi za starejše od 12 let. To pomeni, da se bodo lahko zaščitili tudi srednješolci in zadnji razredi osnovne šole. Verjetno bi bilo smiselno, da bi to cepljenje aktivno najprej priporočili tistim otrokom, ki imajo kronične bolezni, zaradi katerih so posebej ranljivi, tako kot je bilo to svetovano pri odrasli populaciji. Kot rečeno, smo Slovenci na dobri poti, da dosežemo kolektivno imunost, ki je potrebna za ustavljanje epidemije. Do sedaj je bilo s prvim odmerkom cepljenih že skoraj 40% odrasle populacije, z dvema pa že skoraj četrtina. Z najavljenimi dobavami cepiv bi lahko bilo do sredine julija cepljenih dovolj ljudi, da bomo efektivno ustavili širjenje virusa SARS-CoV-2. Je prvi odmerek dobilo že blizu 39%, medtem ko je polno cepljenih odraslih ljudi približno četrtina. Vemo torej, kaj je naš cilj. Naš cilj je precepiti čim več ljudi. Mnogi imajo do cepljenja pomisleke, saj ne vedo, kaj cepiva vsebujejo. Prav tako jih strašijo nekateri stranski učinki cepiv. A vsi vemo, da je druga možnost mnogo hujša. Zaradi COVID-a nas lahko v najslabšem primeru doleti smrt, v nekoliko milejši različici pa tedni hospitalizacije in dolgotrajajočega okrevanja. Doseči moramo kolektivno imunost. Če hočemo biti res zaščiteni, mora biti ta imunost globalna. Normalno življenje, življenje brez ukrepov je možno samo v primeru, če bo cepljen takšen delež prebivalstva, da bo prišlo do tako imenovane kolektivne imunosti. Pri običajni, da tako rečem, vuhanski različici virusa naj bi to znašalo približno slabih 70%, 66% prebivalstva. Beovićeva je pozvala, da se odzovemo na cepljenje, da se cepimo, saj to za vse pomeni bolj normalne in sproščene razmere. Več kot nas bo cepljenih, manj bo širjenja različic in manj časa, da bi virus mutiral. Koliko cepljenih bo v Sloveniji, pa ni odvisno od oblasti, saj je cepljenje prostovoljno. Odvisno je od nas samih. Delež precepljenih v bistvu ni odvisen od države, ampak je odvisen od zdravstvene prosvetljenosti prebivalstva, ki razume, da je potrebno, da se cepimo. Bližamo se poletju, okužbe padajo in marsikomu se zdi, da se nima smisla cepiti. Ljudje vedno pričakujemo, da bo problem, v tem primeru virus, kar izginil. A temu ne bo tako. Jeseni lahko pričakujemo okrepljeno prisotnost virusa in če bomo zadostno precepljeni, jesenski val ne bo hud. V nasprotnem primeru nas spet čaka zapiranje v domove in čakanje na boljše čase. Nekatere države, ki imajo cepiva proti COVID-19 dovolj, svoje prebivalce na najrazličnejše načine poskušajo spodbuditi k cepljenju. V Hongkongu, kjer cene stanovanj letijo v nebo, bo v nagradni igri eden od cepljenih stalnih prebivalcev dobil enosobno stanovanje v vrednosti 1,4 milijona ameriških dolarjev. Javnim uslužbencem, ki so se pripravljeni cepiti, pa oblasti ponujajo tudi dva dela prosta dneva. V Rusiji so se oblasti odločile, da Ruse, ki so starejši od 60 let in so se pripravljeni cepiti z ruskim cepivom Sputnik, nagradijo s kuponi v višini 13 dolarjev. V državi z mesečnimi pokojninami v višini 260 ameriških dolarjev kuponi predstavljajo veliko spodbudo. Nagrade za cepljenje ponujajo tudi v Srbiji, kjer je predsednik Aleksandar Vučić na začetku maja vsem prebivalcem, ki se bodo cepili do konca meseca, obljubil denarno nagrado v višini 25 evrov. Opozoril je tudi, da javni uslužbenci, ki se ne bodo cepili, ne bodo dobili nadomestila za bolniško odsotnost, če se okužijo z novim koronavirusom. Zdaj pa k okužbam.
Včeraj so ob 1501 PCR testu potrdili 91 pozitivnih na novi koronavirus, kar pomeni 6,1% delež. V bolnišnicah se danes zdravi 245 pacijentov oziroma 3 več kot v nedeljo. Na intenzivni terapiji je danes zasedenih 72 postelj oziroma 3 manj kot v nedeljo. Umrl je žal en bolnik s COVID-19. 14-dnevno število potrjenih primerov na 100 tisoč prebivalcev je v nedeljo znašalo 202,7. Statistične regije z največjim številom so Primorsko-Notranjska, sledita ji Osrednja Slovenska in Zasavska. Z najmanjšim številom pa Koroška, Goriška in Savinska. Cepljenje se nadaljuje. Jutranji podatki kažejo, da je s prvim odmerkom cepljenih 661.138 oseb, z vsemi odmerki pa 402.688. Večne preglavice glede samega parkiranja zaposlenih v UKC Ljubljana so sedaj s pomočjo občine Ljubljana, Onkološkega inštituta in kliničnega centra občutno manjše. Projekt, ki se bo začel odvijati 1. junija, bo zaposlenim omogočil lažji in hitrejši prihod na delovno mesto. V prihodnosti pa so predvidene tudi dolgoročne rešitve glede parkirnih mest. Parkiranje, ki je večno vprašanje skoraj vsakega zaposlenega v UKC Ljubljana, bo sedaj z novim projektom razblinila stres v okolici kliničnega centra in onkološkega inštituta. Brez pomoči občine Ljubljana se projekt ne bi tako hitro odvil. Vse trenutne rešitve, s katerimi se strinjajo tudi zaposleni, so naslednje. 1.7. začne po kampusu voziti brezplačen kavalir, električno vozilo med klinikami in skratka po celem kampusu za paciente in za zaposlene, posebni dve liniji z dveh park and ride parkirišč, Stožice in Barje, za ceno celodnevnega parkiranja je v to ceno je vključena tudi avtobusna vozovnica. Po besedah generalnega direktorja UKC Ljubljana bi s tovrstnim projektom lahko odpravili enega od razlogov, ki jih navajajo zaposleni na področju zdravstva. Parkiranje v bližini kliničnega centra je mučno predvsem za medicinske sestre in brate. Na podlagi te ankete uskladili tudi ure odhodov avtobusov iz park and ride parkirišč in pa potem popovdne nazaj iz Hrvatskega trga. Pri anketiranju, ki jih smo izvedli zdaj v tem času z novim načinom parkiranja, je bila ta rešitev pri zaposlenih zelo, zelo dobro sprejeta. V času pandemije je prevozno društvo LPP prostovoljno sodelovalo pri prevozu zaposlenih v UKC-ju. Občina Ljubljana je v tem času tudi zagotavljala brezplačna parkirna mesta. Sedaj je prišlo do začasne rešitve, ki bo omogočila lažjo dostopnost na delovna mesta. Rešitev tega problema je ta začasna, ne, kajti resnično je to srednji kader na UKC Onkološkem inštitutu potrebuje parkirna mesta. Vsi smo taki, da bi radi prišli do svoje delovne mize z avtom, ampak ta rešitev s park and ride-om in pa direktno linijo, ki je danes v preizkusu rabila 10 minut, bo rešitev praktično za večino zaposlenih. Med drugim pa so pomembne tudi dolgoročne rešitve, ki bi v prihodnosti doprinesle več parkirnih mest v bližini Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana. Tisto, kar pa je rešitev prava dokončna, je, da ta zaloška gre pod zemljo. Treba povedati, to je ena izmed točk med Vlado Republike Slovenije in pa mestno občino. Pred 10 leti je bil podpisan nek memorandum, zdaj ga obnavljamo in gre za to, da se poglobi Zaloška cesta, s tem bi UKC postal eno dvorišče, dobili bi približno 20 parkirnih mest na obeh straneh in to bila rešitev za vse zaposlene in tudi vse obiskovalce. Za celodnevno parkiranje in povratno vožnjo z avtobusom do parkirišča Barje ali Stožice bodo zaposleni na dnevni ravni odšteli le 1,20 evra. Na UKC Ljubljana pričakujejo, da se bo število uporabnikov postopoma povečalo. Posledično bi tako zaposlenim olajšali dostop do njihovega delovnega mesta. Konec novembra 2020 je bil sprejet zakon o zagotavljanju sredstev za investicije v slovensko vojsko, ki do leta 2026 predvideva za 780 milijonov evrov investicij. Ker bo investicijski zagon na ministrstvu za obrambo v naslednjih letih obsežen, so danes predstavili sistem naročanja blaga in storitev na področju obrambe in varnosti.
Blago in storitve, ki jih naročajo naročniki na področju obrambe in varnosti, so lahko ključnega pomena za varnost in suverenost držav članic Evropske unije. Zato so nakupi blaga in storitev v obrambnem in varnostnem sektorju pogosto občutljivi. Evropska unija pravzaprav podpira to vrstno naročila tudi z različnimi finančnimi mehanizmi, kot je Evropski obrambni sklad, v okviru katerega je za obdobje leta 2021-2027 predvidenih približno 8 milijard evrov, ki jih bo Evropska komisija namenila za sofinanciranje razvojno-raziskovalnih projektov. Prvi razpis je predviden v drugi polovici letošnjega leta v znesku 930 milijonov evrov in na tem razpisu bo se lahko sodelovala tudi slovenska podjetja v konzorciju z partnerji iz drugih držav članic Evropske unije. Zakon o javnem naročanju se uporablja za naročila blaga, storitev in gradenj splošnega značaja. Če vrednost naročila preseže 40 tisoč evrov, se to objavi na portalu javnih naročil, če preseže vrednost 139 tisoč evrov, pa v uradnem listu Evropske unije. Ministrstvo za obrambo je bilo v letu 2019 103 milijoni evrov od skupno 5,5 milijarde evrov, deseti največji naročnik v državi. Obseg naročil v okviru programov sodelovanja predstavlja približno 17% skupne vrednosti izdatkov držav članic Evropske unije na področju obrambnih naročil. V ministrstvu za obrambo je ta delež recimo v letu 2020 znašel približno 2%, kot sem že omenil, gre pa za naročila v okviru NATO agencije za podporo in nabavo. Podobno je tudi naročila izvedena po zakonu o javnem naročanju na področju obrambe in varnosti. Treba v primeru, da presegajo 40 tisoč evrov, objaviti na portalu javnih naročil, v primeru, da presežejo znesek 428 tisoč evrov, pa v uradnem listu Evropske unije. V letu 2019 sta po navedenem zakonu naročila dala zgolj dva naročnika v vrednosti približno 42 milijonov evrov z davkom. To pravzaprav pomeni, da je obseg tovrstnih naročil približno 1%, če smo prej govorili o 5,5 milijarde evrov, ne? Torej znaša manj kot 1% delež tovrstnih naročil. Naročila za zaščito bistvenih varnostnih interesov po pogodbi o delovanju Evropske unije, naročila, za katera veljajo posebna postopkovna pravila ter naročila, oddana strani ene vlade drugi vladi, spadajo med izjeme. Ko gre za naročila oddana strani ene vlade drugi vladi, pa se ta izvajajo na osnovi medvladnih sporazumov neposredno s tujo vlado. Države članice Evropske unije in tudi ministrstvo za obrambo imamo največ izkušenj pri sklepanju medvladnih sporazumov z ameriško vlado. Večje naročila ministrstva za obrambo v preteklem obdobju, pri katerih smo sklepali medvladne sporazume, se nanaša na nakup vozil 4x4, proizvajalcev Oshkosh, obrožitvenih postaj, radijskih postaj, rezervnih delov za vozila 4x4 Hammer. Trenutno pa potekajo pogovori o možnosti nakupa transportnega letala preko italijanske vlade. Glede na sprejet zakon o zagotavljanju sredstev za investicije v slovensko vojsko v letih 2021 do 2026 bodo ključne investicije ministrstva za obrambo v naslednjem obdobju usmerjene predvsem v vojaško letalstvo, bojna vozila, transportna vozila, logistično opremo, medicinsko opremo, komunikacijske in informacijske sisteme ter kibernetsko obrambo. Ker gre za ključne vojaške zmogljivosti v naslednjem srednjeročnem obdobju, bo ministrstvo v okviru priprave investicijske dokumentacije preučilo predvsem možnost nakupa prek mednarodnih organizacij. To omogoča krepitev večnacionalnega sodelovanja prek skupnih nabav ter doseganje več zavezujočih meril za sodelovanje v okviru stalnega strukturnega sodelovanja EU na področju obrambe. Iznad Baltika sega proti jugu nad osrednje sredozemlje območje visokega zračnega tlaka. Višinska dolina hladnega zraka se umika iznad srednje Evrope proti vzhodu. Od severa priteka k nam pri tleh razmeroma hladen in suh zrak. Tako kot danes, lahko tudi jutri pričakujemo sončno vreme. Jutri zjutraj in deloma dopoldne bo precej jasno, na to delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Popoldanske plohe bodo malo verjetne. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 11, v Gornje Savske dolini ter v mraziščih Notranjske okoli 3, najvišje dnevne temperature od 18 do 21, na Primorskem do 23 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo sončno in postopno topleje. Predvsem v hribih severozahodne Slovenije bo lahko popoldne nastala kakšna ploha.
Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.